Konoplja lahko že danes napiše zdravnik po določenem postopku, je bolj zahteven, je treba pač imeti neki podpiso, je treba pač imeti neki procedure počakati, ampak je bo dobo. In dejstva, da ni dostopnosti danes, nikakor to dejstvo in trditve ne držijo. Dostopnost je s to monografijo omogočena, ker gre za farmakopejski standard, ta pa je zakon. Ker zdaj karkoli imam problem, ne, zdaj do doktorja niti se ne da pridati, ne, se to po telefonu upravljamo, ne, in samo še dodaja tablete. Ne. Ste ga kdaj poprašali o konoplji? Jaz sem. In kako? Preslišal. Še enkrat vprašal, preslišal. Tako da moja doktor se o teh stvarih se ne pogovarjamo, ne, ker enostavno nimamo odgovora od njih. Torej nimate občutka, da je konoplja dostopna preko zdravstvenega sistema? Ne. Zdaj, kar je moja doktorca v Soči, ne, se mi povedal, ne, in je enostavno povedala, da me je poslušala, ampak da ona ni tako izobražena, da mi dajala na svet v tej zadevi. Zdravje je seveda pri svojih aktivnostih, ki jih je bilo kar nekaj in tudi strani zdravniške stroke sledilo interesu bolnikom, ki je, da tisti, ki to zdravilo potrebujejo, tudi dobijo. Lahko rečem, da smo vedeli to veliko meri že uresničili. A ste se morda kdaj pozanimali o konoplji pri zdravniku? Ne, pri zdravniku pa ne, ampak z možem sva te travmatologe v bistvu informirala, da uživa konopljo. In ga je zanimal vse en mal, kje jo dobim, kako jo uživa pol mož. Tako da... Skratka, sta vidva njemu zagotovila več informacij kot on vama. Točno to. In ne nazadnje je treba povedati, da v tej državi so zdravniki predpisovali konopljine preparate že od leta 2015. Torej ni to ravno zdaj ta problem in so tudi preko interventnega uvoza te preparate dobivali in se jih tudi pri pacijentih uporabljali. Sem danes zvedel veliko več, čeprav sem poskušal zvedeti od moje zdravnice. Torej zdravnik vam ni dal nekih informacij o konopljini? Ni. Ker jaz sem tetraplegika, ne, in pa prideš v leta, te bolj stiska, še pojavljajo se še upravnih bolezni. Torej nimate občutka, da je konoplja res dostopna preko zdravstvenega sistema? Ne, do zdaj ne in kjerkoli sem to vpraševal, dobil sem negativni odgovor in nobeno priporočilo. Verjetno je ugotoviti, da so zdravila v Sloveniji dostopna, da jih bolniki, tisti, ki za kateri jih zaslužijo v zdravniški kriteriji, dobijo in celo še več, da so dostopna na breme obveznega zavarovanja in ne na način dodatnega plačila. Morda se o konoplji kdaj zanimali pri svojem zdravniku? Ne, to pa nisem. Ne, kako to, da ne? Ne, ker nekako sem mislil, da ne bi ona to zdravnico imala, ne? Ne bi bila za to. Skratka, menite, da ne bi pri njej mogli dobiti informacije? Ne, lahko vprašam. Prvič, kam šel, bomo vprašal, bomo videla kaj. Se lahko bolj slišla, bom povedal, kaj je povedala. Monografija ni povečala dostopnosti do konoplje, z eno monografijo. Predvsem pa, kolikor slišim, država želi monopol nad pridelavo medicinske konoplje. In uradniki, kadar pridete na te dogodke, a veste, kaj je glavni argument? Ja, pa bo pa nekdo zaslužil. Kaj pa je narobe, če v Sloveniji nekdo zasluži regulirano, tako kot je treba, po zakonodaji, če plača davke, a čisto v redu, če zasluži Kanačan ali pa Izraelc, ampak v Sloveniji pa boh ne daj, bo kjer zaslužil. Kar je bil naš namen, je bil, da smo tukaj samo oskrbni. In to, kar kol govorite od uvoza, interventnega uvoza gor pa dol,
je zame nedopustno in sramotno. Namen je bil, da se tukaj prideluje, tukaj plača davke. In zato jaz od ministrstva upravičeno pričakujem, da bo pravilnik o pridelavi in predelavi konoplje za medicinske namene pripravilo tako, da bo omogočilo pridobivanje dovolenj večjim pridelovalcem. Predvsem, da nismo odvisni od uvoza, od tujcev ali pa od nekih farmacevtskih multinacionalk. Ne? In to pričakujemo tudi od ministrstva, da bo omogočilo predpisovanje konoplje na recept in seveda, da bo poskrbelo za primerno izobraževanje zdravnikov. Jaz tudi sem prepričan, seveda, da zamujamo tukaj priložnost, predvsem pa, da ne delamo nobene koristi tudi tem bolnikom, da zdravniki v resnici dobijo to možnost, da to delajo. Jaz osebno, zdaj mogoče sem tle tudi pristranski, ampak verjamem tudi jaz, da pač sintetični preparat ni enak naravnemu, zaradi kombinacije medsebojnih teh učinkov znotraj rastline, posameznih teh THC-jev in sestavin in vsega mogočega, kar je zraven. Ne? In zato sigurno vidim smisel v tem, da se to naredi. Ne? Ne bi pa želel, tako kot mrzke želimo, ne, zdaj bomo pa nekaj popolnega naredili, pa delali še 5 let, vmes se bo pa dogajalo, ne vem, kar se bo pač dogajalo.